Tudi stroge omejitve za izstop iz države, ki jih je prejšnji teden sprejela vlada, ne veljajo več zaradi odločitve ustavnega sodišča. Ustavni sodniki so razveljavili del protikoronskega interventnega zakona. Sodišče meni, da so škodljive posledice, ki bi jih lahko povzročil odlok, hujše od škodljivih posledic za varstvo javnega zdravja, ki bi jih lahko povzročilo začasno zadržanje te določbe. Rusija očala, ne morem govoriti, bom snel masko. En jaz in jaz tega več nam nosil. Smrt janšizmu, svoboda vsem. Informacijska pooblaščenka, ki je že decembra uvedla inšpekcijski postopek nad zbiranjem prijav za cepljenje preko e-uprave,